Napravimo študij te iracionalne funkcije. Sedaj domena. Funkcija je definirana, ko izraz pod korenom je večji ali enak nič. Poglejmo, kdaj je točno enak nič. -9 lahko peljem na drugo stran, x na drugo enako 9 in dobim dve vrednosti, -3 in +3. Torej, sedaj, x na drugo -9 je ena parabola obrnjena navzgor. Tukaj je pozitivna, tukaj je negativna. Ker mi imamo koren od tega izraza, funkcija bo definirana samo, ko imamo v tem delu, ki je pozitivna. Torej, naša domena je od minus neskončnosti do -3, -3 vključen, unija, od 3 vključen, do plus neskončnosti. Zdaj opazimo tudi, da ta funkcija je soda funkcija. Torej, f od -x je enako f od x. Zakaj? Če namesto x damo -x na drugo, bo zmeraj x na drugo, torej zmeraj ista funkcija. Ker je soda, pomeni, da je simetrična glede na os y. Torej, ker domena je tako napravljena, mi bomo študirali funkcijo samo od 3 do plus neskončnosti in potem bomo zrcalili graf skozi os y, ker na drugi strani je vse zrcalno. Sedaj napišemo, torej imejmo dobro v mislih to risbo, to shemo, ker bomo večkrat uporabili to. Kot sem rekel, študiramo funkcijo od 3 do neskončnosti. V 3 funkcija velja nič, kot smo videli. Vsekakor 3 na drugo -9 je prav nič, pod korenom je nič. In kot smo videli tisto parabolo x na drugo -9, tukaj je pozitiven, torej tudi koren je pozitiven, torej funkcija tukaj je pozitivna. Sedaj, poglejmo asimptote. Nimamo navpičnih asimptot, ker nimamo imenovalcev. Poglejmo, če obstajajo vodoravne asimptote, torej izračunaj limito, ko gre x v plus neskončnost, ker tukaj študiramo od 3 do plus neskončnosti, od naše funkcije f od x, ki je x na drugo -9. Sedaj pomislimo en trenutek, ko x gre v neskončnost, ta izraz x na drugo -9 gre v neskončnost, tudi koren gre v neskončnost, ta limita je neskončna. In torej nimamo vodoravnih asimptot. Poglejmo, če obstaja poševna asimptota. Limita, ko gre x v plus neskončnost, kaj? Od f od x ulomljeno x. Torej v tem primeru od x na drugo -9 ulomljeno x. Sedaj napišemo ta izraz drugače. Izpostavimo x na drugo znotraj korena. Potem lahko vzamemo ven ta x na drugo. Koren od x na drugo je absolutna vrednost od x. Torej, ker mi delamo limito, ko gre v plus neskončnost, tukaj bomo imeli zmeraj večje pozitivne vrednosti. Vsekakor pozitivne vrednosti, zato namesto absolutna vrednost od x lahko kar napišemo x, prav, ker delamo limito v plus neskončnosti. Če bi računali limito, ko gre v minus neskončnost, tukaj bi imeli negativne vrednosti in bi dali namesto absolutne vrednosti od x, bi dali -x. Vsekakor, to so nič sistem. Imamo to, ko gre x v plus neskončnost, ta ulomek je proti ničli, koren od 1 je 1, ta limita je nič. Ne, ta limita je 1, prostite. Ta izraz je proti ničku, koren od 1 je 1, ta limita je 1. In torej 1 je prav strmina od poševne asimptote. Smo dobili strmino poševne asimptote. Zdaj moramo dobiti prav enačbo poševne asimptote. Torej, naša poševna asimptota je premica oblike y kx plus n. Smo dobili, da k je enak 1.
Zdaj nekaj napišem samo zato, da nam pomaga pri intuiciji, kako razumeti, kako zračunati n. Y enako kx plus n, torej kx plus n je enako y. Sedaj, ne se na drugo stran, kx, n je y minus kx. To nam bo samo pomagalo pri intuiciji, ker n ga dobimo v neskončnosti, ker funkcija se približuje asimptoti v neskončnosti. Limita, ko gre x v plus neskončnost, od kaj? Namesto y bomo dali f od x. F od x minus kx. Tako bomo zračunali n. S tem, da vemo, da k velja 1. Zračunamo n je limita, ko gre x v plus neskončnost, od funkcija koren x na drugo minus 9, k velja 1 minus x. Ko x gre v neskončnost, to gre v neskončnost, to gre v neskončnost. Imamo neskončnost minus neskončnost, nedoločena oblika. In kako jo bomo rešili? Bomo rabili pravilo a minus b krat a plus b je na drugo minus b na drugo. Torej, ta izraz bomo pomnožili zgoraj in spodaj z koren od x na drugo minus 9 plus x. Pojavimo koren od x na drugo minus 9 plus x. Zdaj tukaj imamo a minus b krat a plus b, pride a na drugo, torej x na drugo minus 9 minus b na drugo. Ulovljeno. Ja, zdaj x na drugo se uniči z x na drugo in imamo ta izraz. Zdaj, ko x gre v plus neskončnost, ta koren gre v plus neskončnost, x gre v plus neskončnost, imenovalec gre v plus neskončnost, ampak tukaj imamo neko vrednost. Neka vrednost, da je eno neskončnost, dobimo nič. Torej, n je nič. Enačba poševna asimptota je y je kx plus n. K je bil 1 plus 1 krat x plus nič. Y enako x. Ta bi bila v resnici desna poševna asimptota. Zakaj desna? Smo rekli, da to je soda funkcija, je simetrična glede na os y. Tukaj zdaj smo gledali limitu plus neskončnosti, smo dobili y je enako x, ki je razpolovnica prvega in tretjega kvadranta. Če mi to zrcalimo skozi os y, na drugi strani bomo dobili premico y enako minus x. Njena zrcalja, to je neka druga premica in tista bo leva poševna asimptota. Sedaj, zračunajmo odvod. Torej, tukaj mislim na to kot x na drugo minus 9 na eno polovico. Ena polovica krat x na drugo minus 9 na ena polovica minus 1 minus ena polovica krat odvod 2x minus 9, ki je 2x. Ta 2 se uniči s tem 2. In torej to se, lahko napišem tukaj spodaj, se mi splača tudi napisati tudi v tej obliki, ker nam bo pomagalo za računanje drugega odvoda. X krat x na drugo minus 9 na minus eno polovico. Vsekakor napišemo v bolj navadni obliki x ulovljeno koren od x na drugo minus 9. Sedaj lahko napišemo predznak prvega odvoda. Gledamo od 3 naprej, ne? Sedaj opazimo, da za x enako 3 tukaj ta imenovalec se izniči. Torej, prvi odvod ni definiran za x enako 3. Kot smo že videli prej na začetku tisto parabolo, za vrednosti, ki so večji od 3x, na drugo minus 9 je pozitiven. Koren tistega je pozitiven, torej imenovalec pozitiven. In če x je večji od 3, tudi x je pozitiven, torej vse to je pozitivno. Prvi odvod, tukaj je pozitiven, funkcija narašča. Mi imamo maksimov, ker se ne izniči. Sedaj lahko računamo drugi odvod. Bomo to zračunali kot odvod produkta. Odvod od x je 1 krat ta izraz. Plus x
krat odvod od tega drugega izraza. Minus 1 polovica krat x na drugo minus 9. Na minus 1 polovica minus 1 je minus 3 polovice, krat odvod 2x minus 9 je 2x. To napišemo kot 1 ulomljeno koren od x na drugo minus 9. Ja, ta 2 so mi čez ten 2, minus x krat x je x na drugo, ulomljeno. Tukaj imamo ta koren, x na drugo minus 9, vse na tretjo, ker tukaj je bilo na 3 polovice. Sedaj, tukaj imamo nekaj na tretjo, naprimer a na tretjo je a na drugo krat a. Torej bomo napisali kot ta koren na drugo krat ta koren na prvo, ker na drugo se uniči koren. Prepišem prvi člen. Torej, ta koren na drugo je x na drugo minus 9. In potem še pomnožim z koren od x na drugo minus 9. Ja, in sedaj bom še dal na skupni imenovalec. Ki je prav ta. Torej, ta izraz tukaj moram pomnožiti 1 z x na drugo minus 9. Minus x na drugo, ta se uniči, imam minus 9 ulomljeno ta izraz. Sedaj, torej lahko napišem predznak drugega odvoda. Zmeri od 3 do plus neskončnosti. Torej, v 3 tukaj imamo en imenovalec, ki se zniči. Tudi drugi odvod ni definiran. Smo že videli, da x na drugo minus 9 za vrednost x večji od 3 je pozitiven. Tukaj imamo samo pozitivne stvari. V števcu imamo negativno vrednost, torej tukaj drugi odvod je negativen. Torej je tako, če gledamo v smeri osi y, funkcija je konkavna. Sem pozabil še eno stvar. Prej, ko smo imeli prvi odvod, ki ni bil definiran v 3, je bilo zanimivo pogledati limito, ko gre x proti 3 z desne. Prvi odvod, smo dobili prej, da je x ulomljeno koren od x na drugo minus 9. Zdaj pogledajmo limito, ko gre x proti 3 z desne od prvega odvoda. Torej, števec gre proti ni vrednosti, gre proti 3. Imenovalec smo že vedeli, da ta x na drugo minus 9, če gremo z desne proti levi proti 3, gremo proti ničli s pozitivnimi vrednostmi. Torej tudi pod korenom je isto, gremo proti ničli s pozitivnimi vrednostmi. Tukaj imamo 3 in tukaj gremo proti ničli s pozitivnimi vrednostmi, torej ta limita je plus neskončnost. Kaj pomeni, da tukaj, ker odvodna pove strmino, strmina bo neskončna. Ampak kaj to pomeni? Da tangenta na graf funkcije v 3 bo navpična. Bo imeli navpično tangento. Sedaj lahko narišemo graf. Torej, najprej črtamo dele ravnine, kjer funkcija ni niti sploh definirana. Se splača začeti s tistim. Tukaj funkcija ni niti definirana. Za predznak od 3 naprej funkcija je pozitivna, torej črtamo negativen del. Ker sem rekel, da je simetrična glede na osi y, je simetrična, torej tukaj tudi ne bo grafa. Narišem
pošel na asymptoto, tukaj y je enako x, ki je simetrala prvega in tretjega kvadranta. Zaradi simetrije z osjo y bomo imeli tudi levo poševno asymptoto. In sedaj narišemo pravo funkcijo. F od 3 je nič, tukaj je nič. Tangenta je navpična. In sedaj se približuje asymptoti. Nekdo bi nasplošno ena funkcija lahko seče vodoravno ali poševno asymptoto, ker asymptoti se približujejo neskončnosti, vendar če tukaj funkcija bi napravila tako in potem bi se približevala, bi imeli še en lokalni maksimum, vendar ga ni, ker tukaj ga nismo dobili pri računju. Prvi odvod bil zmeri pozitiven, nimamo maksimuma, torej se lahko samo približuje tako. Tukaj je popolnoma zrcalno. Ja, tako. Prosim, všečkajte in vpišite se. Hvala.